Le 6 kilometrov iz Velenja, nekje med Štajersko in Koroško, stoji čudovita majhna vasica Hrastovec. In danes vam tukaj predstavljamo kmetijo Karničnik in njihov čudovit razgled. Ja, narava pri nas je res lepa. Naša kmetija leži tu na koncu vasi Hrastovec. Imamo res razgled na celotno Šaleško dolino, okoliške hribe, kar vidimo zdaj, da gosti, ki prihajajo, cenijo to našo lepo naravo, našo domačnost in našo Slovenijo. Ja, in res je, in tudi zdaj slišiva tudi ptički žvrgolijo, sonček sije, mislim, tukaj je en idealen čas tudi za kakšno lepo romantiko, a ne? Ja, tudi pri nam smo že imeli tudi poroke, druženja, tudi vsi gosti, ki pridejo v tem delu, ki ga imamo za turizem, pojejo, potem se pa razkropijo dejansko po celi kmetiji. Na njej pa lahko spoznajo 3 slovenske avtohtone živali. Slovenskega hladnokrvnega konja, krškopoljskega prašiča in kranjsko sivko. Mi smo rejci krškopoljskih prašičev, imamo sedež v Novem mestu. Rejce v nas je kar tam čez 120, to pomeni, da imamo čisto pasmo, kar imamo sledljivost. V levem ušesu ima vsak pujsek svojo pasensko številko. Tudi imamo vzrejna središča, med njimi smo tudi mi, to pomeni, da lahko dobijo čisto pasemsko svinjo za pleme naprej pri nas. Zakaj se odločamo, sprašujejo gosti za to svinjo. V prvi vrsti zaradi tega, ker je veliko bolj odporna kot bele svinje. Ta obarvanost, njena lepota mi je zelo pri srcu in tudi to meso, ki ima, bi rekla, tako drugačno aromo kot svinina navadne svinje. To meso je višje kakovosti, je marmorirano in tudi, bi rekla, v kulinariki je nekaj posebnega. Kulinarika pride na vrsto malo kasneje, še prej spoznamo konjičke. Mnogi pravijo, da so konji najlepše živali. Jaz verjamem, da se vi strinjate glede na to, da jih gledamo tukaj v ozadju. Ja, res so lepe živali. Mi imamo na kmetiji že kar nekaj časa konje. Prvo smo imeli toplokrvne, potem smo pa zamenjali pasmo in smo šli na slovensko hladnokrvno pasmo konjev. Naši konji so praktično od zgodne pomladi pa do praktično do zime so zunaj na prostem, se pasejo, prosto hodijo sem in tja, tako da mislim, da res imajo naši konji sansko življenje. Tako kot vi? Ja, skor tak kot jaz. Mogoče še bolj kot jaz. Skupaj čreda sestavlja 9 konjev. To so 4 kobile s svojimi žrebički in žrebec. Potem nas pozdravi še tale prelesten gospod, ki ga pozna cela vas. Gospodarica pa nas popelje do čebelnjaka. Za tale prostor pa imate vi eno prav posebno čudovito ime. Ja, to je pa naš poseben prostor, to je pa naša oaza miru. Po napornem dnevu, ali bi rekla, po napornem delu, zelo rada z možem zvečer greva sem v čebelnjak. Tu se res sprostiš, pozabiš na vse, ker čebelice so ene take čist posebne, čudovite živalice. Veliko krat preveč pozabimo na njih, kako pomembne so za naš planet in tudi našim gostom in prijateljem veliko krat poudarim, dejte saditi medovite rastline, ker pomagamo čebelcem, da bojo obstale na tej naši lepi zemljici. In mi za čebelce skrbimo, bi rekla, z dušo. So naše prijateljice, ni pomembno, ko je treba k njim iti, a je to ne vem kako drugo delo, grem z veseljem k njim, z veseljem jih pregledujem, ker to je tist čas, ko res pozabiš, ko si med njimi popolnoma na vse, tako te potegne to njihovo brenčanje in ta njihova posebnost. Tukaj za popolno sprostitev lahko vdihujemo čebelje aerosole. V vas pa tli ena tudi res posebna ideja in želja. Ja, razvili bi apiturizem v butični turizem. To pomeni, da bi svojim gostom nudili nočitve v čebelnjaku. Že zdaj pa jim ponujajo suhomesnate izdelke. Predelujajo suhe mesnine na tradicionalen način. Prvo bom povedal, da mi proizvajamo suhomesnate izdelke
na star način, tako ko jih je delal moj dedek pa moj oče. Se pravi, bom rekel, bom vam kar predstavil, kaj naš asortiman, kaj pač pridelujemo. Tukaj imate špehovko krškopolca, potem imate salamo, konjsko salamo, salamo krškopolca, bodjolo, sušeno vratovino, tu se lepo vidi marmoriranost mesa, kako je meso prepredeno s temi maščobnimi žilicami, kar je pač meso deva svojsko aromo in sočnost, tu je slanina, po domače mi pravimo temu pač špeh. Tu imamo še pa eno našo posebnost, to je ročno rezana salama krškopolca. To pa pomeni, da je meso ni mleto na mesoreznico, pač pa ga mi zrežemo na roke, na velike kocke, meso in slanino. Vse skup zapakiramo v črevo, posušimo in bom rekel, da naši gosti so ful navdušeni nad tole salamo. Čudovita narava, vrt, lepo urejen rastlinjak, otroško igrišče, živalice, gostoljubje. Vsega tega boste deležni na kmetiji Karničnik. Če ste ljubitelj domačega sadja, pa tudi tega ne manjka. Tukaj okrog imajo prečudovito naravo, ponujajo odlično hrano, ampak najbolj slastne pa so tele domače češnje. Še posebej zdele po dežju. Morate probati. V prostorih je veliko lesa in kamna, kar daje kmetiji domačnost. Na jedilniku pa pravo kmečko kosilo. Za konec pa še tisto najboljše, a ne? Ja, to je naša hišna specialiteta, se pravi pečenka krškopolca iz krušne peči. Zraven se pečeta krompir in korenje, priloženi so skutni štruklji in solata. Na začetku se poje še juha, na koncu sladica, slivov štrudel. K vsemu temu pa najbolj paše lepa slovenska viža. Pa dober tek!